Lepo pozdravljeni. Sproščenost, humor in iskrive misli so značilnosti tokratnega gosta v zadnji oddaji Kako si v letu 2023. Glasbenik Robert Petan prihaja v naš studio na praznični dan, ki bo prav zaradi njega še bolj nasmejan. Vabljeni k ogledu. Lepo pozdravljeni, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, v zadnji letošnji oddaji Kako si na vašem kanalu. In glede na to, da je zadnja, je seveda praznično obarvana. Sproščenost, zabavnost, hudomušnost, veselje, optimizem in še kaj so tiste lastnosti, ki jih na nek način prinaša tokrat v naš studio gost, to je Robert Petan. Živjo. Zdravo, zdravo. Hej. Dobrodošel spet v Novem mestu. Zelo lepo, da ste me povabili, zelo z veseljem sem prišel. Pa prosim, dejmo se, mislim, dejte me tikati, ker je, mislim, ni... Glasbeniki imate radi, umetniki imate radi, da se vas tika, ali kako? To, ja, to. Pa k vam sem prišel v goste, ne, tak da, ne vem, ni moj kanal, je vaš kanal. Vaš kanal, bravo, bravo. Dobro, glede na to, da je december, da si, se bom potrudila, da bo to ti, da si umetnik, da si glasbenik, je zate december kaj drugačen mesec od ostalih v letu? Veseli december, kot se sliši v mojem glasu, je absolutno vsako leto zelo, zelo poln in načeloma imamo zelo radi to. Špile se potrjuje že, ne vem, 3, 4, 5 mesecev prej. Vedno pride do nekih situacij, ko potem pa nekdo kliče en teden prej, a bi lahko imel ti v soboto, ne vem, decembra, zvečer ob 8 nastop. Tako, jo, to ima, sploh komik imajo veliki problem s tem, ker se res stvari se bukira, ne vem, pol leta prej. Ja, ste kar res iskani. Vsi želimo ljudje te zabave, ne? Se pravi, da je decembra več podočnjakov, ja, zaležanih vse, pri nas. Ne? Ja, evo, to je to. To je to, kar dobite decembra. Jej. V paketu, tako s pentljo zavito, ampak obvezno tudi s kitaro. Zraven, če je to Robert Petano. Ja, absolutno. Tle bi se vam rad pa zelo zahvalil, da ste mi dovolili, da imam lahko kitaro ves čas zraven in bi se že vnaprej opravičil, če slučajno kdaj malo odlutam špilat, ker je, tako se res domače počutim, no, da... Ja, verjetno, nekaj. Glede na to, da je kitara verjetno vsakodnevno spremljevalka, je potem kar čudno, če nimaš kam pa zdaj dati roke, kako pa zdaj brez kitare. Ja, res je, to je celo. Ko smo imeli, ko sem gostoval v petek zvečer na RTV, ja. smo imela glasbeno točko z Tilnom Martačom, in jaz res nisem vajen biti na odru brez kitare ali pa kakršnega koli inštrumenta in sem mogel, že to, da sem mogel pet, mi je bilo čista izven znanost. Izven zone vdobja, absolutno. Ja, ja. Po pa še kitare ni bilo. In oni tako, ok, 5, 4, 3, 2, 1, akcija. In začne muska in ok, kaj pa zdaj, ono, držiš mikrofon, nekaj kao, nekaj ono, tisto. Ja, ja. Mislim, če imate čas, pa se hočete smejati, lahko grete to pogledati na YouTube, ker to je grozno. Torej, ne sem, da poslušamo, da tudi gledamo. Ja, to je, mislim, gledamo, če hočete televizija, smejati, ne? Tako. Aha, verjamem in vem, da je bilo zelo simpatično. Jaz sem to videla. Nekje sem prebrala, Robert, da si muskontr po duši, po srcu in tudi popoldne. Bi lahko rekel, da je to tvoje življenjsko poslanstvo. To, kar ste rekli, to je iz enega... To gre tako. Muskontr si po duši, po srcu in popoldne, zapušter dela mušter, dokler ure niso godne. Ne vadi, ampak špila. Muskontr se ne da. Muskontr sem špila, jo ne vadi, ker ne zna. Za ta tempo življenja ga niše metronoma. Iz blaznega legata v jutro greš hitro do štroma, v enem samem dnevu si od kombija do kralja. Pravica tega zica je samo od muzičarja. To je nekak ja. Skupi poseblje to, kak... Oziroma... je skupek enih stvari, ki jih jaz dojemam kot biti muzikant, muzičar in tako. To sem odkril, mislim, odkril. Ravno sem se pogovarjal z eno kolegico, ki je zdravnica, pa smo se pogovarjali, kaj bi vi postali, če bi lahko šli še enkrat v... Lahko vas vprašam, kaj bi postali, če bi bili še enkrat? Če bi ja. Šli še enkrat celo karjerno pot si začrtati, ja. Je kaj kar en veliki ekstrem, v drugo stran bi šli, ali bi
Dobro vprašanje, verjetno pa netipičen odgovor, ker jaz bi šla točno po isti poti. Ja. Isto bi študirala, isto bi počela, iste korake bi na tej življenjski premici delala. To je, ja, en, to je res. Odlično, odlično. Ja. Mislim, zelo zdravo, po moje, da imaš tak odnos. Resna srečka. No, jaz sem rekel, da bi bil profesionalni snowboarder. Zaradi simpatične frajerske opreme in potem pač teh simpatij ali snega ali denarja ali česa. Ja, ker če pa kaj, profesionalno v športu fulnega denarja. Ne, ne. Zato, ker tudi, če nisi simpatičen in lep, kot absolutno sem, ja, imaš vsaj ene ogromne smuče, pa, mislim, ogromne, ogromno opreme, pa to, pa to. Ampak ne, vedno sem imel ful rad adrenalin, pa take zadeve. Ampak, da se vrnemo k temi, zakaj sva se pogovarjala to, ja, se mi je zdelo, za razliko od zdravniškega poklica, je muzika taka stvar, ki res, ker ni pravilnih odgovorov. Je sam, če je v redu, je v redu, če ni, ni. Noben nikoli ne nasrka. Ne moreš nobenega, noben ne bo umrl, če ti napišeš slab komad. Ja. In jaz zelo rad naredim kaj slabo. Tak da, iz tega vidika je super biti muzičar, se mi zdi. No. Vedel sem pa že zelo zgodaj. No. Fotre muzičar, ogromno inštrumentov je bilo doma ves čas. Noben meni silu v to. Je pa res, da bi šel mogoče, ko sem bil otrok, sem ful hotel igrati bobne. Ful sem hotel iti v glasbeno za bobne. Rekla mama, v redu, ampak pod pogojem, da boš zraven hodil še na klavir. Stop, ok, dobro, tok cajta pa nimam, ne, pa, ja, ne vem, sedmih letih, da bom kar hodil na dva pouka. Tako da sem pošel na kitaro. Ampak ni kitara edini inštrument, ki ga obvladaš? Obvladam tudi kitare še čist, ne, ampak zelo rad pa igram veliko teh inštrumentov, ja. To mi je zelo ljubo. Predvsem predvsem je super, še vedno nimam, še vedno imam tole ogromno ljubezen do bobno, pa do ritma nasploh. Torej, bas kitara mi je, me zelo, zelo me rajca, ko to, to lahko gruva, ko to dela, ko narediš, da, da folk pleše, ko sam ne moreš biti primer, ko špilaš. In to je en tak zelo prvinski občutek pri recimo bas kitari ali pa pri bobnih, da, da imaš to. In zdaj prav razmišljam, da si bom počastil se, bom zdaj bom star 30 čez nekaj dni in bom se po moje prav počastil z enimi bobni. No. Z bobni? Ja, to je. A bi lahko rekel potem, da so bobni, a bi naredil krivico drugim inštrumentom, a bi lahko rekel, da so bobni tvoj najljubši inštrument ali je to težko, je to nehvaležno vprašanje? Ni nehvaležno, v bistvu je super vprašanje, ker je zelo niha časovno. Ko, ne vem, če igraš samo en inštrument, predvidevam, da se zelo hitro lahko naveličaš, ali pa ne, no, se je odvisno, kaj igraš, kako igraš in to. Ampak, če imaš pa ti veliki inštrumentov, je pa vedno neki, vedno, ok, zdaj pa mogoče mi malo bolj dogajajo bobni, pa greš na bobne. Pa, uno, pa odličen izgovor je, da si nekaj kupiš noga, ne? da greš in si kupiš v potrošniški družbi, v kakaj živimo, se mi zdi, da, mislim, jaz se to lažim, da, ok, vsaj kupujem nekaj, kar mogoče tudi lahko svet naredi boljši. Ja. Da ti, mislim. Sigurno se glasba je terapija, poznamo tudi glasbeno terapijo in včasih lahko namesto zdravila, antibiotika, poslušaš glasbo, nekaj glasbenika je to pa ja super. Ne, meni se tudi zdi, no. Pa, pa dobro je za tebe, dobro je tep, dobro je drugim. Ja. Pa, mislim, zakaj ne, mislim. Ja, in današnjem času je to res pomembno. In tvoja specialiteta, ne, tako kulinarično rečeno, ali pa posebnost je to, kar smo zdaj so naši gledalci, gledalke že tudi slišali. Torej, da podkrepiš glasbo, ki jo ustvarjaš z deklamiranjem, ne? Ja. Kako je pa do tega prišlo? To ni bila odločitev. Mislim, nisem imel ful opcij. Jaz bi pel, če bi znal. Ja. Jaz bi pel, ampak pač to je, kar je, s tem delaš, kar imaš. In posledično sem pol kompenziral pomankanje pevskega glasu in talenta z ogromno enih besed. Ampak si neko tržno nišo v bistvu našel, nekaj, kar je tudi simpatično ljudem, ja, da znaš ob glasbi pripovedovati, deklamirati. To je res. In je res, da sem ogromno preposlušal in še vedno poslušam ogromno, ne vem, Mlakarja, Smolarja, ne vem, Đorđa Balaševića. Mislim, to je ena muzika taka, ki je res, ki mene osebno res tako, res zadane, ko poslušaš, kaj folk... Ko poslušaš eno zgodbo, ki je tako detaljno napisana, pa ima take ene prebliske, ene človečnosti, se mi zdi, da lepš ga ni. In zdaj, če... In ironično tudi, ko to izvajaš,
je ena, mislim, vsaj jaz, ko izvajam te moje komade, ki so kaki so, ne, ampak je najbližje temu, kar bi hotel, najbližje temu, kar dejansko mislim, kar, kar bi hotel tudi povedati, sam da tlele dam še urime, pa zraven dam akorde. Ampak v bistvu je poanta več ali manj tu. Ja, se to se mi zdi dodana vrednost. Ti imaš avtorska besedila, zelo se znaš tudi odzivati na aktualne dogodke ali pa konkretno na pač neko okolje, kamor greš, kamor te povabijo in to je ta dodana vrednost. Hkrati je pa to, ker je neka takna simpatična način so neki na svet, je neka motivacija, kar imamo mi, poslušalci, gledalci radi, ker je to čist drugače, če bereš teoretično v neki knjigi ali pa če to na tak humoren način to nekdo predstavi. To je res in tukaj bi se zahvalil. Je pa tudi res, da ni pa najbolj, ne pokrivaš enega ogromnega širokega spektra ljudi, v smislu, da ni to za vsakega. Te teksti pa to, ni taka muzika, meni je to načeloma super, jaz nimam problema s tem, ampak ni pa to taka muzika, ki bi pa, ne vem, se vrtela, pa bi ti zraven še nekaj počel, pa bi tako velik zahtevaš od poslušalca. Pa bi božično večerjo kuhal, zdaj le recimo, ali pa silvestrsko. Ampak kaj sem še odkrila pred začetkom, ko si se pripravljal v smislu oglaševanja, ne? Da ne samo da obvladaš ti svoje komade, ki jih deklamiraš ob tem, ampak ne, si rekel, kaj pa naj, in sva skupaj, ne, rekla tudi direktorica, ja, da najlepši san in ti si znal to, praviš, jaz ne pojem, ampak si znal to deklamacijo in tako zelo čutno pretopiti. In to je, ja, za vse, ki niste bili zraven, ko so se, preden so se kamere prižgale, kar pomeni nihče, smo imeli, ja, dan ljubezni, ampak deklamacijsko, ker jaz ne pojem. In je, in z razlogom se tako mat poje, no, ker nimaš neki. No. Sem, Robert, veš, kaj pa nauk te zgodbe, da mogoče ni fino vedno, da vprašaš, kaj pa bi, a veš, a ja, da nisi mogoče, preveč ja, to. To me veliko krat čeprav tepa, se ti ja. Kar znajdeš, tako da mislim, da nimaš teh težav. Ne, to imam iz, ko nastopamo z bandom, kjer je 8 ljudi, jaz rečem glasbene želje, oni rečejo, ja, ne vem, to pa to, ne vem, dan ljubezni recimo. In jaz pevkam tako, ok, zapojte zdaj to. Ja, in je to, tlele, to tak, tako je. A, ti boš tlele dobil po nosu, ok. Ja, tudi organizacija je pomembna, tako da. Sem težave, pa ko si sama, ne? Ja, tako težave, ti in kitara, takrat obladaš pa to svoje področje. Si Posavec, oziroma prihajaš iz Brežic, ampak si povezan tudi z Novim mestom, praviš 30-ka, se pravi, včeraj pred včerajšnjem si še bil zelo pogosto ja, v Novem mestu. Srednja šola v Novem mestu, najboljših 5 let mojega življenja. Najboljših, wow. No, pa sva pri ocenah, ne? Nekje sem tudi prebrala v enem intervjuju, si rekel, da imaš več inštrumentov, kot si imel v srednji šoli. Pozitivnih ocen. Odličnih ali pozitivnih? Daj va reč pozitivnih. Odličnih. Odličnih sploh. Zdaj, če bi imel samo kitaro, to bi imel več inštrumentov, kot sem imel odličnih ocen v srednji šoli. Ne, pa se ne bom delal krivico, tudi učiteljski zbor na ESNM, na ekonomsko šolo. Oziroma, prvo sem hotel na turistično, turistično-gostinsko, potem po 2 letih sem ugotovil, da je takoj zraven, nekaj, kar me veliko, veliko bolj zanima. Imel so kamere, imel so mikrofone, imel so studije, ja. Imel so odličen program in sem se predstavil, naredil diferencialne izpite, tak 6 v enem poletju, kar mi je, še dan danes je to eden mojih največjih akademskih uspehov, da sem naredil 6 izpitov. Pa že tako je šlo daleč, da se mi je že res mešalo. Na tam na izpitu, ko smo imeli geografijo, sem mogel narediti za diferencialca, in že tam, toliko se mi je že bledlo od vse tiste snovi in profesorca vpraša, na katere vse države meji Slovenija? Tako je res, mislim, ja. Ne za Miha, šolo. Ne? Ja, ja, ja. Res, in kaj, in jaz začnem z, ja, ok, Avstrija, Italija, Mađarska, Hrvaška, ona še vedno čaka, jaz tako, Švica, ok, dobro, vseeno sem je sprejel, vseeno sem naredil. Ampak res, odličnih ocen pa ni bilo ogromno. Ker si pa omenil tudi studio tam in vse to, kar je tudi tebi blizu, verjetno tudi Zdenko Potočar potem. Ja, ja, gotovo. On mač koga navduši. Miro smo se ravno kar zgrešila, mislim, ravno smo se zgrešila. Mene je imel še Rok Biček, tudi odličen režiser. Ja, seveda. No, mislim, novomeški, dolenski bom rekel. Ja. Tam sem, meni bi, mislim, to je bilo tudi eno krasno obdobje, ker ko zdaj gledam za nazaj, sem bil res, res
mislim, grozen. Tako je, no. Ne jaz, ne on nisva uživala v teh urah, ampak za nazaj, ko gledam, je bilo ogromno enih stvari, me je naučil zelo na tak trd način. Aha, kar je tudi včasih dobro. Absolut. Ampak glede na to, da se zdaj tako poglobljeno pogovarjava o tvoji srednji šoli, da si z veseljem prišel v novo mesto, da si mi rekel, ko sva se slišala, bom pa naredil prav tako personaliziran komad, pesem prav za vas, za vaš kanal in zanimivo, izbral si ravno Novo mesto, srednjo šolo pa v pesmi, kolikor sem prej slišala na generalki, tudi geografijo obvladaš, saj novomeško, te ja, mostove, reko in tako naprej. Tako da jaz sem že zelo radovedna, verjamem, da tudi gledalke, gledalci, da slišimo, kaj si prav posebej za vaš kanal in za vdajo, kako si pripravi. No, z veseljem. Zdaj, vnaprej bi se rad samo upravičil, ker res nisem še tega nikoli izvajal na kameri in je... bomo videli, kak bo šlo, no. Ampak gre nekako takole. Bojda glasbeni okus in miselni ustroj, torej vse, kar naredite, da si samo svoj, oblikuješ v srednji šoli, um, razum in vest. In jaz sem hodil v srednjo šolo semle, v Nov mest. Zdaj, lahko rekel bi, da se spominjam teh mostov, pa kandije, pa mestnih ulic, čovnov in vrtov. Vse to sicer sem doživel in je bil kar plus. Sam še zmer sem hodil zjutri 5:45 na bus. In iz Brezd do mesta stara cesta ne pusti, da na polnem busu človek lahko dolgo spi. Tam do Šentjerneja si še hrkal polovinke, po pa tiste klinčeve, kremenove ovinke. Ampak še dan danes včasih zaradi nostalgije grem po stari cesti, da še enkrat me zavije v tista lepa srednješolska leta tu med bloki, pred ure stari trg, 7 ure pa na Loki. In srednješolske simpatije, veš, takrat je to usodno. Sam da danes ne gleda tega, mi bo še nerodno. Sem res ponosen Brežičan, a močno drugo mesto v mojem srcu nosi tole krasno Novo mesto. Oh. Jaz se res upravičujem, da sem rimal mesto na mesto, ampak... Bravo, bravo, Novo mesto. Srednješolske simpatije so tvoji sošolci, sošolke, prijatelji, prijateljice, vedeli za to ljubico, kitaro in je bilo že takrat tako, ajde, Robert, boš ti na žuru, boš igral. Tako, res smo se zbrali, ena zelo dobra generacija je bila na ekonomski šoli, tam medijski tehnik in smo imeli, se še zdaj spomnim, takrat je bil ravnatelj gospod Jože Zupančič in ko je imel enkrat rojsten dan, smo se zbrali v knjižnici in smo, tako, jaz sem igral kitaro, potem je bil Roki Šante, mislim, da so ansambel Šante imel harmoniko, pa potem je bil ansambel Petan, njihov, mislim, da je Denis je... Sorodniki? Sploh ne. On je imel, mislim, ne, jaz sem imel kontrabas, Roki je imel kitaro, on je imel pa frajtonarstvo, tako res, ful smo se ansambel varianta takoj, pa ful je bilo enih metalcev dol, pa smo še ta varianto fura, mislim, tako res, ful muzikalno. Seveda potem ni bilo časa za učenje geografije, angleščine, matematike, ne, če pa je bila ne. Glasba. Ne? Tako, so pa vedel za te tekste preprosto, zato ker se je dostkrat zgodilo, da sem neke, ne vem, ker nisem prinesel prav čas domače naloge, pa sem, se spomnim, imela je pa, gospa Bregač mi je imela pa slovenščino, tako, in sem je enkrat napisal sonetni venec, zapravo z akrostihom in vse, ker je ona rekla, da to je pač, da to je naredil... Preširen in po njem nikoli nihče, sem rekel, čakaj. Sem prinesel naslednji dan. Ali pa ne vem, nisem prinesel domače naloge, pa sni na vrata kabineta sem izpisal neko upravičilo, pesmico, kao. Tak. Kao vse so nam pustili, dobro, da smo prišli do tle, kjer smo. No, res. Bravo, bravo. Sej, to je to. To je bistvo tudi izobraževanja, kaj ni. Da se da, kjer je možnost... To... Hvatati krivine, ja. Ne. Kot strani učitelja, to priložnost, da se razpre krila, da se spodbuja ustvarjalnost, kreativnost, ne pa zabije. Jaz sem to zaradi... njim ves čas govoril. No, ampak očitno so, da v prave mere razumeli, ja, da danes izjemno uspešen, Robert. Bom rekla, da delaš brez urnika oziroma ne brez urnika, ker ko greš nastopiti, ga imaš, ampak ni pa to vsakodnevni enak urnik. Verjetno tudi največkrat ne prostih praznikov. Kako se s tem soočiti? Tako, eno veliko srečo imam, da ogromno nastopava s Punco, z Maja Vajs, ki je pevka. Ja. Tako da tudi, ko sva z doma, sva skupaj z doma.
enostavno greš na nastop skupaj in še vedno je to nek kvalitetno preživljen prosti čas, tako jaz probam njej to prodati. Tako, ne, pa se uživam, ako ne uživam, pa dele, pa se pelama, uro pa pol, da, pa ga nama ni lepo. Tako da, tare, apsolutno se moram tudi njej zahvaliti, da to razume, oziroma da se ji lušta to početno. Tako da, ne dojemam tega kot, mislim, odvedno sem, mene je to bilo nekaj najbolj genialnega odvedno, da ne rabiš biti vedno na istem mestu ob istem času, torej ne vem, da bi se tako dost hitro ukalupil, kar enim ful paše. Enim je to veliko manj stresno, men pa začne kar najedati. No. Sem pa tak, da zelo rad počnem te stvari, torej kreativno pa musko pa tako. Pa ponavadi vsi začnemo hitro jamrati, kao joj, pa imam tako dela, pa imam te, ampak sem odkril pri sebi, da recimo idealno je, če sem prost, ne vem, da imam 3 dni prosto. Če recimo, toliko največ... V paketu. V paketu, tako. Če imam 4 dni, že razmišljam, kaj bi še jaz lahko v svojem življenju počel. Pa bi se ukvarjal še s tem, ali pa bi delal še nek podcast, ali nekaj, veš, kaj imaš vse doma, pa že je lahko. Ali bi se učil bordat, recimo. Ja, ali bi se učil bordat, že znam. Ja, bravo. Ampak ali bi šel bordat, to je pa drugo vprašanje. Ali je sneg? Ja, ali je sneg. Kam lahko grem? Tako. Majo Vajs je omenil, torej dekle, z angelskim glasom, lahko rečem, iz prve roke. Lepo se dopolnjujeta in zdaj si mi tudi odgovoril v bistvu na tisto prejšnjo vprašanje, ko so te postavili z direktorico to zadrego, ne, dan ljubezni, in si prej rekel, da ja, ti rečeš, no, zaigraja, ne, oziroma zapoj. In to je ponovadi ravno Maja, ne. Ja, tako. Ja, je... Da prepletata to zasebno in poslovno. Ja, dost. Pa mislim, da nam kar uspeva. Se tudi doma, zdaj ni to, da doma... Jaz ful silim, da tako, pa dej, pa bova zdaj na kauču, pa jaz bom igral kitaro, pa ti boš pela in to je tako neka romantika, slika. Ja, romantika, kaj? To se ne zgodi. Mm-hmm. To je tako, Robi, dat moram prati, ne mi zdaj tlele. Ja. Ne, neke take... Pa tudi, če igraš kitaro, ko gledaš, ne vem, nekaj, sediš na sedežni, ne moraš kokici jaz zraven, pa to, ne? To je res, zato kar je zdravo, sicer. Ja, res je zdravo. Ne, pa... Res ogromno, tudi doma igram. Naredil sem si prav posebno, mislim, naredil sem si kitaro, ne. Prilagodil sem si eno kitaro, da ima, zdaj ne vem, kdo se koliko zastopi v kitaro, ampak ko imaš tlele mostiček, namesto tak trd je gumjast. Tak pomeni, da se strune slišijo tako, res ubiješ struno. Da je res potiho, da lahko mi dogledamo televizijo in jaz igram zraven. Tako daleč grem. To je pa res nekaj tako. To je ogromno odrekanja. Ja, res si zabaven in to mislim, da mi danes rabimo in me zanima, predstavljam si namreč, da ker te ljudje poznajo kot takega zabavnega, simpatičnega, hudomušnega in tako naprej, da kar pričakujejo, zahtevajo, da si vedno tak in da si tako na ples, na hop, ja. No, daj nas pa ti zdaj zabavaj, pa naj bo to neka zasebna, mogoče vaša, nekdo od sorodnikov nekaj preznuje, ali ko nekam greš, res, kako se v tem hitrem, norem tempu in vsem, kar je okrog nas, tako pripraviti do tega, da lahko takrat, ko je treba, ko imaš nastop, si tak simpatičen, sproščen, zabaven, tudi če nisi, če imaš mogoče migreno, ne vem? Mislim, to je čist tako, moja žlahta apsolutno ve, da sem siten, ko muha. Znam biti res, sploh ko si iz milijon nekih nastopov, sploh decembrska pa tako, ampak se mi pa zdi, da ni tle, nimaš ti tle zdaj nekaj za sprašovati, kak se jaz zdaj tle počutim, ko grem nastopati, zato ker oni so te naročili, ti si se, mislim, ti se prodajaš kot takšen in ni zdaj tle, ja, zdaj pa jaz prišel pa malo zamoril sceno. Ni fair, ne? Yeah. Ni fair, mislim, to ni, tak da nimaš neke velike izbere, tak, zdaj pa moraš postati pozitivno. Pa se načeloma najdeš vedno neko pozitivno zadevo. Je pa res, da se mi zdi, da je super, da si sam odprt za stvari, ki pridejo v smislu, tudi če greš ti na nek koncert, ne vem, ali pa nastop 6. v dnevu že, pa res si že zmatran, se mi zdi zelo pomembno, da si, to sem imel pred kratkim tako izkušnjo, zelo dobro, da če si ti odprt za to, kaj se pa zdaj tam dogaja, da ne priješ ti sam
na odr oddelaš pa greš, ampak da, ne vem, greš pa poslušaš tonsko, pa gledaš, kdo to organizira, pa vidiš, ne vem, vidiš tam otroke, ko jim je pa to mogoče prvi nastop, pa, je tako, pa jih je res super videti, pa kak so nervozni, pa kak to vse, kak so to nek brni od njega navdušenja, pa kak pol ne more biti tiho, pa, pa kak vidiš tam, ne vem, te moderatorke, ki so že to stokrat dali skozi in imaš tak nek... Ta občutek, da evo, spet smo mi skupi, spet delamo nekaj za tiste ljudi in je zelo lepo, zelo romantično. To se začuti in to imamo radi, ne? Da, da tudi za nastopajočega, ki pride, začutimo, da mu je mar, da to res o tem uživati, kot, kot si rekel, tudi če je to ne vem, tretji ali pa šesti nastop, ljudje ti, ki so zdaj šesti tule, mislim na tvojem šestem nastopu, jaz, tega ne smejo občutiti, ne, ne? Absolutno ne. In, in da to zmoreš in potem še s to deklamacijo popestriš hudomušnostjo in da si res izjemno, izjemno kreativen. Imaš, ker ta čas naj zelo hitro beži še eno vprašanje, preden te bom prosila še za zaključno pesem, komad. Pardon, jaz se res spričam. Kar je prav, kar je tudi prav. Imaš kakšno posebno formulo, kako se pripravljaš na te nastope, sproščanja ali česa drugega? Zdaj pred kratkim sem, čez dalje več zaradi tega, ker delam v Kaj dogaja vedno več muske pa sklad, ja. Pa tako, pa delam komade tudi po naročilu in je ogromno enega petja tlele. Sem probil, Maja pa zelo dobra, ne sam kot pevka, ampak tudi kot učiteljca, sem jaz tako, pa dej ti mene vzam tlele zdaj v roke, pa dej me nauči kak pet s prepono, recimo, ne. In sva ugotovila, da res, res sem zelo slab v dihanju. Kar bi človek mislil, da po 30 letih boš znal dihati, ne znam. In zdaj probavam to, torej sproščanje na način, da, da res dihaš globoko s prepono, nizko in to. In avto se mi zdi en odličen način, ker je tak en buffer, en umestna cona. Greš ti v avto na nastop, umestno, nimaš kaj druge dejati, kot dihati, pa dobro, pa spremljati prometne predpise. Ja, seveda. Ampak, ampak v osnovi probavam tako, no, da, da se je, tako pripravljaš. Tako, tako. Ja. Je pa res, da, da zelo skačem na... Prvo sem sam igral, potem sem, ne vem, nastopal v duetu, potem z bendi. In je vedno manj je neke treme v osnovi, zdaj se res probaš sam spiliti, da, da bi bil nastop, da bi izpadl tako, ste rekli, da je dodelan, ampak hudomušen, ampak da zgleda nepripravljeno, ampak da je pripravljeno. Ja, tak, to, ja, in to je kup je enih podrobnosti, a ne, ja, da je ful. Potem vse super. In tudi v tej vdaji, ki si omenil, kaj dogaja, mislim, da, da so tede tudi širša Slovenija spoznala in da je vse več tudi tega, da si želimo, ja, take sproščene nastope, taka druženja. In jaz bom tebi prepustila v tokrat in zadnji vdaji v tem letu besedo oziroma čas, prostor in čas, tako da bom naredila sem eno voščilo za naše gledalke in gledalce, s katerimi smo se družili dvakrat na mesec, pravzaprav skozi celo leto. Torej, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, glede na to, ja, da smo v zadnjih dneh tega leta, vam pravzaprav želim, da si vsak dan, ja, sami na oltar življenja postavite hvaležnost, zdravje, ljubezen, dobro voljo, optimizem, skratka vse to, kar nas dela žive in da poznamo to razliko med živeti in preživeti, da torej res živimo. In naj vam življenje v letu 2024 prinese obilo lepih dogodkov, prijaznih ljudi in vsega, kar si želite. Srečno. Odlična, odličen segue. Jaz bom tle pridodal, komad, ki ga bom zaigral, je v bistvu o... En afriški pregovor pravi, kao, če hočeš iti hitro, pejt sam, če hočeš iti daleč, pejt pa še z nekom. In to vam pa jaz želim v novem letu, da maste okoli sebe ljudi, ki jim ne dojadite. To je čist dost. Sam, da vas nimajo poln kufer, se mi zdi, da ste na dobri poti. Tako mati točno v tem. Že kot žrebe je bil tele. Zmeri mu je bilo vesele, ki je podred, zakomplicirat, vse je znal samo znervirat. Ni se pustil očesat, ni z ga mogel osedlat. Pa ni bilo Boga, da bi noga se postavila kam se neče. Ne s trenažo, ne z masažo, lak sam upaš na malj sreče. A bil je hiter. Res je tekel, ko bo skontar pred budilko. Sem kaj ti klinac hasne, če obrne to vinilko vsake toliko, ko se sprdne. Ni glih stanovitni tip. Bi sicer šel v gore, mamu ne diši baš hrip, bil je tak. Hiter, bistr, samo glup in samo svoj. Po domače, za domače in drugače bil je koj. In ni za konje dirka in ni za srečne raje, ne, ne. Ni
za konje dirkaj, mi za srečne raj, ne, ne. Ampak dokler si še mlad pa lušen, to še nekak hajde. Bo, dok bo, ko bo, če pa ne bo, se neki najde, ampak tisti, ki so zmeri tam, so ponovat turisti. Še muhe bojo šle od tebe, če ni glih koristi, če nisi ne v pomoč, ne zarabo in ne opora, bo slej, ko prej še v taki štali. Zmanjkalo prostora. In kaj bo druzga? Našla uzda je na koncu tudi svoje mesto. Med nebom in jezikom. Itak. S tako malo gesto se ti tok stvari poklopi, da še najmanj kar verjameš so ti biblični potopi. Res, v kako ironijo je to žrebe odkljusalo. Človek bi se mogel jokat, če se ne bi mu smejalo. Ker ni za konje dirka in ni za srečne raj, ne, ne. Ni za konje dirka in ni za srečne raj, ne, ne. Pa dobro, hajt. Minijo leto dve itak rastura, pobira vse kolajne, dviga se temperatura, fotke, reportaže, trajne, vse svetovna tura, pričajo se neke tajne, on ne šljivi, on se sfura, dokler enkrat mu ne poče. Tako vsak mu slejko prej, če tečeš samo v krogih, pa magar izmer hitrej, no tle ni bilo nič drugače. Pod njem stokrat tlana pot se odloči in preskoči varen, dolgočasen plot in on ker teče, če se šavje, danes strnje ga ne mot, in on za sabo pušča vse okoli sebe, polno zmot, res fucking car je tale kon, ko ga lupira v naravi. Nenadjebljiv žrebec. Dokler se ne ustavi, nekje, sred mile matere, v temi, ama ništa, ni šoferja, ni trenerja, ni več slame, ni več kišta, ni nobenega več od tistih, ki ga niso razumeli. So pa fino tisto štalo na večer pogrel in zdaj samo temi tipa, boli znuje ko iz principa. Neka bi ga mikal lov, sam doma ide, pa domov bo čist zadost res hvala lepa. Da se žalostno prišlepa na ta prvega, ki mu bo znal pokazati pot nazaj. Ker ni za konje dirka in ni za srečne raj. Oh, ni za konje dirka in ni za srečne raj. Ne, ne. Ker če smo že srečni, ne bi če prevzeti, ne. Ni za konje dirka in ni za srečne raj, ne. In boš prišel v raj in v raju se sedita med in mleko in ti si vegan in ne smeš nič od tega in kaj boš? Klinec boš. Jebeš tak raj. Raj, ostan doma. Sploh tako, ko imamo tako polne mize zdaj, ljudi, ki jih imamo včasih, ne, ampak jih imamo zelo radi. Pa jim povejte to, na tak nekak, na tak način, ko bojo oni vedeli in vi bote vedeli, ne bote pa rabili reči prav, rad te imam. Pa ne se vam nikamo ne mudi. Ker ni za konje dirka in ni za srečne raj, ne, ne. Ampak vsake tok časa, ko pa se dobiš z tvojimi najbližjimi in se vse točno tako poklopi, je raj. Hvala lepa, vesele praznike in srečno novo leto.